sem tukaj zaradi ene veselje novice oziroma kadrovske novice. Radi bi naznali, obznali tudi, da je naša številka 10, se pravi fant, kateri je prišel NK Maribor leta 2011, podaljšal pogodbo, ne glede na to, govorim seveda o Dinu Hotiću, ne glede na to, da je imel pogodbo do 2021, smo podaljšali še eno leto in seveda tisto, kar je najbolj pomembno, z nekimi drugimi stvari dali en velik pomen, ker mislim, da se ga tudi zasluži. Fant je šel skozi sito in rešeto velikega kluba, danes je zrel človek, zrel fant in zrel igralec, tako da sam lahko izrazim eno veliko zadovoljstvo in zaupanje. Hvala, Zlatko. Dino, še dodatno leto zvestobe v Viori častnemu klubu. Kaj je bila tehtnica odločitve? Ni se bo težko odločiti. Počutim se fantastično v tem klubu in je nekaj izjemnega, sem podal še za eno leto in bom dal vse od sebe, da bom še boljši in pomagal v klubu, da pridemo na vse govori, kaj jih možemo. Hvala, Dino, tudi za ta uvod in čestitke za nadaljevanje oziroma podaljšanje še v vijoličastem dresu. Sedaj pa bomo še enkrat mikrofone predstavili in gremo kar na sobotni derbi. Z nami tudi kapetan Marko Stavares in pa trener Darko Milanič. Slednjemu tudi predajam uvodno besedo glede tekme. Kako ste se pripravili? Priprave so bile dolge, ampak pričakovanje pa temu primerno še večje. Tako je, res da so te zimske priprave malo bolj dolge kot poletne. To pomeni, da ima človek več časa priti spet na tisto pot, na katero si želi. Če smo na začetku priprav govorili, da želimo priti nekako na tisto pot, na kateri smo bili jeseni oziroma na koncu jeseni, mislim, da nam je to popolnoma uspelo, da smo skozi te tedne dela, skozi težke pripravljalne tekme, skozi treninge se najdli, odigrali vrsto dobrih srečanj in pripravljeni čakamo na začetek prvenstva. Hvala, Dare. Markos, tudi ti si dolgo čakal na prvo tekmo v spomladanskem delu prvenstva. Lepo prednost imamo pred zasledovalci. Cilj je prednost ne samo držati, ampak nadgrajevati. Kakšno je stanje v ekipi, tvoje stanje kot kapetan? Mi smo več kot dovolj pripravljeni za ta tekmo sobota. Vemo, kaj je pomembno in vemo, da prva tekma, da štartamo z zmago, je zelo pomembno za nas. Ta prednost ne pomeni nič, da mi ne bomo delali našo delo. In mislim, da skupaj z igralcem, so igralce in z navijačem bomo naredili vse in bomo zmagati. Hvala lepa. Zdaj pa predlagam zaradi učinkovitosti nadaljnega pogovarjanja in pa vaših vprašanj, da bi kar začeli z vprašanji za Tavo, potem pa se premikali naprej, da ne bi mikrofone ves čas menjavali, tako da prosim najprej vprašanja za Markosa, za kapetana. Markos, čakam vas Mura, objavčil se opet, pomogoče čisto kako vi čutite te derbije z Murom, da vas ste nekaj že odigrali, zaradi kot kakšnih mlajših igralcev, kaj recimo vam osebno Mura? Ja, vemo, da Mura je zelo dobra ekipa, vemo, kako igrajo. Skupaj s trenerom smo se že pripravili dosti za te tekma. I glede zadnja tekma nije bilo dobro za nas, zato želimo doma izmati. Hvala. Še kdo za Markosa? Izvolite. Za srpskem delu sezoni ste bili strelsko zelo učinkoviti. Zdaj med pripravami zadnje tekme alarmi to ni. Mi treniramo vsak dan. Tudi zaključek treniramo non-stop, zato
mislim, da nimamo alarme od tega. Vemo, da napadalec živi, ali njegovo glavni del je, da zabije gol. In nimamo težav, nimamo problema. Smo dobro trenirali, ne glede za zadnjo tekmo. In nismo dali gol, to mogoče soboto, ne, bo spadlo par golov. Hvala, še kdo? Ja. Markus, po zimi se zdaj vrnil se bi tipu Martin Milec, da spet igral, kaj bom to pomeni, pa še nekaj. Če odgovarjali, mi je rekel, da še niste najbolj nala, niste podaje, kako je da s tem? Mi je rekel, včeraj, ja. Ne, zelo dober igralec, seveda vse pomembni gol v mojem življenju, ne. On je asistiral in mislim, da bo še tako naprej. Hvala lepa, zdaj pa prosim kar vprašanja za trenerja. Izvolite. Ja. Trener, če mogoče čisto začetek stanje v Moskvu, predali smo, da Jane in Gregor ne bo še nekaj časa, tako da hočemo bolj konkretno, kar se tiče Gregorja, lahko povem bolj konkretno. On ima poškodbo hrbta in je poškodba take narave, da je potrebno biti zelo pozoren in najverjetneje bo še dva tedna delo po nekem posebnem programu. Kar se tiče Mlakarja, pa ne morem nič konkretnega reči. To pomeni lahko samo konkretno to, da ni v treningu, drugega pa. Bi bilo zelo dobro, da vprašate zdravstveno službo za neko podrobnejšo diagnozo. Trenirane, to je dejstvo, da že dolgo ne trenira. Hvala. Naslednje vprašanje. Tako, videl sem skozi celotne priprave, sem videl resnost, ki je potrebna. Sem videl željo, da bi sebi, našim navijačem, Violam, klubu prinesli naslov. Tekme, katere smo igrali, so bile na zelo visokem nivoju, to pomeni nasprotniki so bili zelo kvalitetni, če govorim te zadnje nasprotnike. In po mojem smo tu našli tisto, kar smo iskali. Rezultat ni bil pozitiven, vendar je bilo veliko, veliko stvari takih, da smo po tekmi lahko rekli, smo zadovoljni, smo mirni, smo na pravi poti. Tako da tudi to, kar videvam zdaj skozi trening, je šlo vse skupaj na pravi smeri, tako bom rekel. Hvala. Bolje, da je tekma prvega ranga in prva tekma takšnega ranga, kot pa ta Zmura, ali bi si želi nekaj nastavljeni, če bi kakšno drugo tekmo morda mislim? Tako je, v slovenskem prvenstvu ni enostavnih tekem. In niti to tekmo ne vrčamo v drugačno skupino kot generalno. Lotevamo se resno, morali se bomo lotiti resno, tako ko se tako ves čas in ponavlja in skuša delati, tako da je pač žreb tak, naneslo je tako, da igramo z njimi. Pripravljamo se dolgo, ne samo za to tekmo, tudi za ostale tekme. In je prav, da ne zbiraš, to nam je prineslo, to bomo zagrabili, to priložnost, ki jo imamo, želimo tekmo zmagati, želimo štartiti v prvenstvo odlično in vse moramo narediti prvo v naši osebni motivaciji in potem damo to v nek sklop vsega tega, kar delamo skupaj in bo v redu. Kako ste se naučili na teh dveh srečanjih jesenskih proti Muri? Mislim, da ste uspešni? Dve različni tekmi, ena je bila vmes Evrope, ko smo imeli nekaj drugega v glavah v tistem trenutku in jih nismo uspeli doma premagati. Druga tekma po nesreče, na take tekme se na srečo NK Maribor dogajajo redko, tako da
kot je rekel kapetan, poznamo jih način, na katerega bojo, na katerega bojo oni igrali, kako se bojo postavili. Vemo, zdaj bo potrebno na igrišču, kot sem rekel, z polno psihološko pripravo potem tudi pokazati vse, kar znamo. Kdo je, oziroma kdo bo v spomenskem delu sezone prvi vratar Maribora, oziroma kdo bo na vraticama proti Muri? Tako je, kar se tiče vratarja, Pirič je na koncu prejšnjega dela dobil priložnost, je v polnom izkoristil. Imamo ne samo dva odlična vratarja, tudi ostali. Tudi Cotman je pripravljen popolnoma, zato da bi stal na golu. Tako da je tu trener zelo miren, kar se tiče tega izbora. Zelo, zelo miren. Držali se bomo pa strategije kluba in bomo to na tej poti bili odločni in ustrajni. Hvala. V lanskem prvenstvu ste v enem trenutku presenetili z malo drugačno igro, kot ste jo gojili v prejšnjih letih, ste bili bolj napadalni. Imate zdaj po teh pripravah tudi kakšnega skritega aduta, ste uigravali, kaj niste prikazali na teh tekmah, kaj bi morda presenetilo nasprotnike lahko? Mi moramo v vsakem trenutku biti pripravljeni presenetiti nasprotnika, to pomeni, da bomo raznovrstni, vsaki tekmi, v vsakem trenutku. 90 minut je sestavljenih iz ne samo iz ene smeri, ne gre tekma zmeraj v eno smer. Tudi nasprotnik poskušal neko naše orožje zaustaviti, pa bomo ga tokom tekme morali nekaj drugega najti, tako da morali bomo biti zelo raznovrstni, želimo zmagati in ne želimo zmagovati na način, kateri bi nam prinašal ogromno rizika, ampak da smo po končani tekmi zadovoljni s predstavami. Dobro, to dosti pomeni, s tem da jasno da ti nek trenutek tednu, če danes pogledam, koga imam na razpolago, so le neke spremembe. Luka ne more igrati zaradi kazni, Mlakar je poškodovan, to pomeni avtomatično se nekaj spreminja. Je pa res, da so fantje, kateri so tu na razpolago, seznanjeni z načinom, seznanjeni z idejo, in je to bistveno lažje, da bomo pa morali, glede na trenutke, kaj spreminjati, bomo morali in na trenutke, glede na poškodbe, in na trenutke, glede na to, kakšno tekmo igramo, s kom igramo, proti komu igramo, pomembnosti, oziroma enostavno trenutka. Tako da to bomo menjali, dobro je, da se poznamo, to je velika prednost. Ja, še vprašanje? Ja. Če držijo te informacije iz Bosne, da ste dostavili potem tisti prestop Nardina in ravno zaradi tega morda, oziroma ali ste ga tudi dostavili, govoril sem najbolj šalno posolo v večeri, kako so prišli informacije, da ste vi na koncu rekli, da ga želite odkljuti. Tako je, kar se tiče vseh fantov, tudi Nardina, je jasno, da vlada zanimanje, ko ljudje vidijo, da te imaš igralce, katerega si malo manj izkoristil, oziroma tako rekoč nič, glede na situacijo, tudi naša želja je v vsakem trenutku, da bi fanti, kateri ne dobivajo veliko minut, nekje dobivali prakso, po drugi strani pa moramo biti zelo, zelo pozorni na to, glede na nepredvidljivost nogometa, trenutka, da imamo na razpolago rešitve. To je ključno vodilo. Tako, sedaj predlagam, da še damo priložnost za vprašanja še Dino. Najprej zagotovo se veseliš prve spomladanske tekme, glede na to, da si kar nekaj tekem v jesenskem delu bil prisiljen izpustiti. Kakšne so tvoja pričakovanja sedaj za to tekmo? Ja, v bistvu sem že komi čakal, da se to začne vse zares in tekmo je pač z Muro, derbi,
ampak mi se lotevamo vsake tekme enako in pričakujemo eno dobro tekmo in mislim, da če bomo mi 120% bo vse se išlo, ko ga treba. Hvala, izvoli. Pri Muri je kar nekaj nogometašov, ki so bili včasih v Mariboru, tudi vi ste z njimi igrali, je kar posebno, da se tako pogovarjali, da se ostalo tako. No ne, nismo se nič slišali, ampak ja, dosti igralcev, ki so, v bistvu sem igral z njimi tudi v ekipi in so dobri igralci in vsakega spoštujemo in na tekmo, ko pač ni prijateljev in gremo na polno in da se steče za Maribor tukaj. Kakšna dodatna motivacija je se bom potrudil, da zabijem in ja, moja punca je noseča in bo neko veselje za malega. Ja, v bistvu, ja, bilo so neke ostre poteze glede njih in malo me še boli, ampak stisnim bom zobe in bo do sobote in v sobote bom 120%. Gremo na polno.